Verjetno že vsi vemo, kaj pomeni, oziroma kaj je definicija norosti. To je, da v bistvu počneš nekaj enako na enak način in pričakuješ drugačne rezultate. In to lahko v bistvu odpeljemo tudi na svoj posel. In če si na točki, ko mogoče si na nekem mestu, ko se vrtiš na mestu, ostaješ na mestu. Si kot tisti krček, ki v bistvu leta in leta po svojem kolesu, pa je vedno na istem mestu, želiš pa drugačnih rezultatov, potem kako te prebiti to, je, da narediš nekaj drugače. In zdaj, če je tvoj mogoče pomislek to, da jih tako imaš vsak dan toliko, toliko dela, da res nimaš potem časa delati še na čem drugačnem, si dodati še kakšno dodatno delo in tako naprej. Ampak dejstvo je, če nečesar ne spremeniš, potem verjetno rezultati ne bodo kaj drugačni. In če si ne vzameš časa oziroma nameniš časa temu, da narediš kaj drugače, potem bo verjetno, bolj ali manj, celo življenje, oziroma pač kako dolgo želiš ustrajati v tem uh, stagnaciji. Potem bo pač tako ostalo. In zdaj kako priti preboja, če govorimo o poslu oziroma če govorimo o tvojem brendu. Najprej prvi korak je, da si torej vzameš čas in se vprašaš, kaj ti resnično potrebuješ, da ti bo pomagalo. Da prideš do preboja. In mogoče lahko gotoviš, da potrebuješ neko dodatno znanje. Mogoče potrebuješ neko dodatno pomoč, ekipo. Mogoče potrebuješ recimo kakšnega asistenta ali pa asistentko. Mogoče. Pa, če ne veš, sploh kaj potrebuješ, potrebuješ nekoga, ki ti bo pri tem pomagal, kot nekega mentorja. In tudi to je čisto ok. Vprašaj se samo, kaj je tisto, kar resnično potrebuješ, in bi te predstavilo na naslednji nivo, oziroma ti pomagalo pri preboju. In torej, če ne veš, kaj tisto je, kaj ti bi pomagalo, potem je v bistvu tvoj prvi korak, oziroma tvoj odgovor to, da poiščeš pomoč nekoga. Ki ti bo znal svetovati, ki ti bo znal torej pomagati, kaj je tisto, kaj je najbolj smiselno, in tvoj prvi korak. In jaz, recimo, imam veliko krat z strankami, oziroma potencialnimi strankami, oziroma občinstvom, pogovore, da jim pomagam identificirati, ker je pač veliko lažje videti od nekoga odzunaj in včasih je veliko lažje videti, kaj je tvoje najboljše. Rešitev, naslednji korak, sploh, če vprašaš. Nekega strokovnjaka za pomoč, ki se spozna, torej ki je strokovnjak na svojem področju. In potem, ko ugotoviš, kaj to je, da ti bo pomagalo do preboja, da ti bo pomagalo do naslednjega koraka, sledi še samo to, da greš v akcijo. In ne odlagaš na nekoč, ko bo več časa, ko bo več denarja, ko bo več energije, ko se bodo planeti poravnali, ko bodo vse zvezde lepo poravnane, in tako naprej. Ampak greš v akcijo zdaj, danes. Tudi če je to minimalni prvi korak, naredi prvi korak, ker s tem bistvo spodbudiš, oziroma aktiviraš tudi energijo in začneš tudi iskati rešitve, kako se da, in nehaš iskati izgovore, kako pa ti ne moreš, zdaj in tako naprej. Tako da jaz ti želim veliko uspehov in pa veliko prebojev. Hvala za tvoj čas in pozornost. Če ti je bila epizoda všeč, te vabim, da se naročiš na podkast na najljubši aplikaciji, kjerš poslušaš podkeste in tako ne zamudiš naslednje epizode. Vesela bom tudi povratne informacije, kako ti je bila epizoda všeč in česa si želiš več. Hvala ti in naredi si čudovito izdajo.